časa se pa vidite, že poznate. Res nisi vedela, da je najbolj izpita. Ne, še nekaj pameti mi upada. Pa se poznamo že tudi nekaj časa. Točno, zdaj se spomnim, da nam je njih ona predstavlja enkrat v parku, da smo se naključno srečali. Pa ne vem, nikoli mi ni dala niti najmanjšega povoda za to, da je pač isto spolno usmerjena. Pa dobro, se komu zdi, da ste nevidna? Kako se lahko pogovarjate, kada mi ni? Ne samo, da si histerična, še lezba si! Se ne mora verjeti, kakšen pol. Ampak kako se lezbi tam? Na, niso mi pač pol. Skakaj? Zdaj bo pa še vredno odr. Pa kaj se vsi vtikate v to, kar jaz počne? Brigite se že enkrat zase. Sorry, ne bi pa bolj, če bi se vse to zmenili, nekje zelo na ulici. Pa se tako ogrožene počute, da morate vsem sranji debatirati kar tle. Ja, bar ni za ljubezenske prepere, se mi zdi, da lahko sam lesbe to počnete. Ne, viš kaj, ti pa že lahko ti radiš. Ti še pa sem tobi. Ej, ne, diši ali pa smrdi, kar hoče. Jaz sem svoj povedal. In upam, da boste do začetka koncerta že počnete. Sem pa vsem tem že pozabil, da sem jaz ne videl. Prosti, nisem hotla bi če videl. Stvari pač veš. Čakaš avtobus? Daleč potuješ? Niti ne. Sem razmišljala o vsem, kar sem se včeraj zaupala. Zanimiva debata, ne? Si ti zdi? Vse kakor. Ja, koliko tem sem razmišljala, v kakšnem svetu smo se znašli. Lepo. Res. Vse tako. Ne vem, če bi se strinjala s nama, da je to v svetu. Zakaj? Vedno bodo stvari, o katerih se bomo pogovarjali in se ne bomo strinjali. Tako imamo vsaj teme za debato.